Nobelovi nagrajenci za mir v Mariboru. Predstavila se je nova direktorica Term Maribor. Dražba premoženja mariborskega konstruktorja. Slovensko podjetje šiva tradicionalna avstrijska oblačila. Lepo pozdravljeni. Tibetanski verski in politični vodja Dalaj Lama je končal svoj obisk v Mariboru. Pred odhodom je dopoldne sodeloval še na razpravi Nobelovih nagrajencev za mir. Govorili so o vzrokih in možnih rešitvah globalne krize. Njihovo sporočilo je, da sistem, v katerem danes živimo, ne deluje, zato ga je treba spremeniti in ne popravljati. Spremembe lahko po mnenju Dalaj Lame prinesejo predvsem mladi, a mladini, ki občuti preveč strahu in nemoči, za vzor postavljamo napačne vrednote. We have to think seriously how to introduce in modern education system about moral ethics mainly through secular way, not involve any religious faith. Ne le vladavina bogate in vplivne peščice, temveč svet, v katerem bi upoštevali interese vseh. Es muy importante poner en la mesa nuestras distintas perspectivas de cómo resolver la crisis global que vive el planeta. Y creo que a eso hemos venido, a compartir nuestras diversas perspectivas de solución. The economy which we have built is a money-centric economy. We are always chasing money. So the conceptual framework converted the whole human being into some kind of robots who chase money. But the real human being is much bigger than that. Prevelike razlike blagostanja družbi ne morejo prinesti, voditelji pa bi v iskanju rešitev morali bolj gledati v prihodnost. And we are so busy trying to fix immediate problem of unemployment, of financial crisis or debt crisis. We are not looking at the distant possibilities. Če teh vzrokov ne bomo odpravili, se bo kriza, tako Nobelovci, nadaljevala. Že tretji dan v Mariboru poteka mednarodna konferenca Out of the Box 2012, na kateri ugledni domači in tuji predavatelji iščejo nove ideje in rešitve na osnovi nestandardnih konceptov znanosti in umetnosti. Osrednji del konference je bilo predavanje na temo Inovativni načini izboljšanja kulture bivanja. Kot poosebljanje duhovnosti in zgled za moralna načela je konferenco z uglednimi svetovnimi misleci tudi s šalami na svoj račun odprl Dalaj Lama. And of course my English also broken English. Predavatelji različnih znanstvenih ved so predvsem poudarili, kako lahko njihova področja pripomorejo k razvoju višje ravni kulture bivanja. We need to have something like a global system science, because we have connected the world. We have now a global interaction of people, global exchange of goods and money and ideas and so on. But we don't have a science to understand this global system well. For the social interactions, we have to go, as it were, outside the box, which is the body. So biology isn't the final answer by any means. Biology in its new form of a systems approach can be more sensitive. Mnoga njihova proučevanja imajo neposreden vpliv na ljudi, čeprav se kdaj to na prvi pogled ne zdi. Recimo pristanek na Luni ima neverjetne posledice za človeka, ampak pravzaprav še nismo vseh posledic prebavili. Kako se bo to upeljalo v kulturo? Lahko rešuje zelo pomembne probleme, recimo z področja zdravja, pokazal bom primer, je z področja energije, varovanja okolja in ne nazadnje tudi razumevanja tega. Zato, ker ideja sintezne biologije, da poskušamo nekako z inženirskega pristopa zgraditi biološke sisteme. Do petka se bo zvrstilo še nekaj uglednih predavateljev, med njimi tudi Nobelov nagrajenec za mir Muhammed Yunus in za kemijo Jean-Marie Len. Kot že rečeno je Dalaj Lama danes končal svoj drugi obisk Maribora. Ta je z varnostnega vidika minil brez zapletov. So pa v teh dneh imeli polne roke dela tudi v hotelu City, kjer je Dalaj Lama prebival. V hotelu se sicer mudijo še drugi gostujoči Nobelovi nagrajenci za mir.
Vodja strežbe v mariborskem hotelu City Gregor Šang je odpiral vrata v sobo 704, kjer je v času svojega obiska v Mariboru bival Dalaj Lama. Zdi se pospravljena, kot da nihče ni bival v njej, a temu ni tako. V sobo smo stopili le nekaj minut po odhodu njegove svetosti. Ja, res je, nismo pospravljali. Zdaj smo videli tako, da takšni gosti tudi za sobo pospravijo. In to bi lahko tudi ostali gosti si vzeli za vzgled. Znana skrivnost tibetanskega verskega voditelja je sladkosnedost. Ta je presenetila strežnike in kuharje, ki so vstajali že ob 3 zjutraj, da so zanj pripravili sladke dobrote. Bile so vsaj 3 sladice za zajtrk in pa za kosilo 2 vrste sladic, boroničeve sladice in pa jagode sveže. Takrat tudi, ko smo postregli v sobo zajtrk, nas je prišel tudi pozdraviti, zaželel dobro jutro in lep dan, povedal, da je 9 ur spal, zelo dobro se počuti v našem hotelu. Če odštejemo tortice in piškote ter vodo, ki so mu bili na voljo ves čas, Dalaj Lama je in živi zelo preprosto, tako kot tudi drugi Nobelovci. Glede na to, da smo bili izredno gostoljubno sprejeti v Mariboru, tudi sladice so bile tako izvrstne, da smo bili vsi sladkosnedi. Ob sladkosnedosti, ki je skupna Nobelovcem iz 3 kontinentov, jih druži tudi ugotovitev, da so težave ljudi univerzalne, pa tudi, da so rešljive samo s skupnimi močmi. Vodenje mariborskih term je danes prevzela Leonida Vidovič, ki je bila do zdaj zaposlena v avstrijskem Lucu. Ruski lastniki so novi direktorici postavili visoke cilje. Želijo, da se zasedenost hotelov v prvem letu poveča za 15%. Terme kljub slabi zimski sezoni poslujejo pozitivno, z dobičkom pa so poslovale tudi lani. Leonida Vidovič, sicer Mariborčanka, ki je doslej kot menedžerka na področju prodaje pri avstrijskem Lucu skrbela za vzhodne trge, se je danes seznanila z delovanjem družbe. Moj stil vodenja ljudi je mobilizacija tima in seveda vse stranska in vedno prisotna motivacija zaposlenih. Ruske lastnike je Vidovičeva prepričala z mednarodnimi izkušnjami prav pri izvajanju razvojnih načrtov, kar mariborske terme čaka v prihodnje. Razvojno se bodo namreč osredinjali na področje medicinskega in igralniškega turizma, zagotovo pa računajo na ruske goste. Se pripravljajo projekti, da vključimo tudi širšo skupnost in pa seveda v mariborski regiji oziroma okolici, da vključimo tudi podjetja in podjetnike, ki se ukvarjajo z medicino in z športom. V družbo bi bilo treba vložiti najmanj 25 milijonov evrov, meni dosedani predsednik uprave, ki mu je uspelo v 11 mesecih vodenja iz 500 milijonske izgube ustvariti dobiček. Prenočitve so povečali za 3,5% ter izvedli za okoli 900 tisoč evrov investicij v turistično in trgovinsko dejavnost. Je pa Boškovič danes odkrito spregovoril o dampinških cenah. Obstajajo izračuni v naši družbi, da cela destinacija zaradi močnega dampinga v zadnjem letu zgubila približno 15 milijonov evrov razvojnega denarja. To, kar zdaj delamo, je čisti damping in zgubljamo vsi. Zato so že dali pobudo na Štajersko gospodarsko zbornico, da bi vsi ponudniki turističnih storitev sprejeli dogovor in v letu kulturne prestolnice ne bi nižali cen turističnih namestitev. V Hočah je bila danes prva javna dražba premičnin propadlega mariborskega gradbenega podjetja Konstruktor VGR. Dražba je bila uspešna, saj je bilo prodanih 13 avtomobilov od skupno 20. Kot je znano, je Konstruktor VGR pristal v stečaju novembra lani, predtem pa so delavci pol leta stavkali in zahtevali izplačilo plač. Na dražbi je bilo ponejenih 20 avtomobilov skupno izklicno ceno 45 tisoč evrov. Največ zanimanja je bilo za ta 4 leta star kombi Renault Trafic, katerega izklicna cena je bila 6700 evrov. Ta avto pa je bil zdaj prodan za enkrat večjo ceno, kot pa bila izklicna cena, tako da smo odstopili. Izklicne cene preostalih avtomobilov so se gibale od 670 do 3900 evrov. Clio dizla. Po izklicne cene, koliko je bilo, ne? Ker se je edini sem bil, ne, na licitaciji za ta avto. Dražba je bila uspešna, saj je bilo prodanih 13 vozil, s čimer je upravitelj stečajno maso obogatil za 45 tisoč evrov. Polenčič bo na dražbah skušal še letos prodati čim več premoženja, ki ga skupno ocenjuje nad 18 milijonov evrov. Glavnino bomo upravili v letošnjem letu, čim prej. Jutri imamo na prodaj, je že javna dražba kontejnerjev, potem sedaj je zaključeno zbiranje ponudb za opremo, nepremičnine gredo tudi čim prej.
Kdaj bo izplačanih preko 200 delavcev, ki imajo prednostno priznanih vseh 6 neizplačanih plač, pa za zdaj ni jasno. Nekdani direktor Samo Majcenovič, ki je prav tako eden od upnikov, namreč izplačilo na sodišču ugovarja. Ugovor od enega upnika je v tej smeri, da se tem delavcem sploh teh plač iz postopka prisilne poravnave se ne prizna, češ, da so stavkali nezakonito, da niso tega denarja zaslužili. Upravitelj je 822 upnikom priznal za 137 milijonov evrov terjatev, stečajni postopek pa naj bi bil končan najkasneje do leta 2015. Družinsko podjetje Herman iz Dolan pod Borlom že leta skozi tri generacije ohranja proizvodnjo unikatnih usnjenih oblačil. Podjetje že 40 let uspešno kroji, šiva in prodaja usnjene narodne noše našim severnim sosedom. Vse, kar naredijo, prodajo dobesedno doma, saj jih avstrijski kupci dnevno obiskujejo. Idejo za šivanje narodnih noš je še vedno aktivni ustanovitelj družinskega podjetja dobil ob nabiranju izkušenj v Avstriji. Izkoristil je poslovno priložnost in uspel. Prednosti, ki se kažejo v popolnem prilagajanju kupcem, pa se jim domala dnevno obrestujejo z vedno novimi naročili. Sem prevzel 50 lač, nekaj je to, da je skoraj mesec dni dela za nas. Pa moram reči, da tudi te nas precej spasje. Da preživimo tu v tem kraju. Dodano vrednost iz Italije v uvoženem usnju dajejo spretne roke šivil. Ponudbo izdelkov, kroje in modne trende pa v glavnem narekujejo sami. Temu tudi stranka prenese kako svojo idejo, od njih kaj vzameš, ali pa če ima kako čist ekstra idejo, ko tudi ne delaš vsak dan, pa v svoji glavi ne študiraš nekaj novega. In očitno so izdelki, ki jih ponujejo, dobri. Kupci pa najpogosteje iščejo. Hosen, jaken. Und Qualität. Super. Also weil sie wirklich weiß geschneidert ist, sind wir sehr zufrieden. Ich bin schon Stammkunde hier. Das ist meine dritte Lederhose, die ich hier kaufe. Wir sind sehr zufrieden. Ja, voriges Jahr kurze Lederhosen für uns gekauft, war toll. Die Frauen wollen jetzt längere. Schau mal, gutes Angebot. Nur eine Stunde von uns entfernt von Österreich, ganz toll hier einzukaufen. Z ohranjanjem kakovosti in vlaganjem v razvoj ima podjetje, ki ob družini zagotavlja delo še 10 domačinom, gotovo še lepo prihodnost. Ob agresivnejši prodaji ter približevanju več 10-milijonskemu nemško govorečemu trgu pa bi dejavnost lahko vsaj še podvojili. Preiskovalci Nacionalnega preiskovalnega urada, policisti in kriminalisti so danes na območju Celja in Maribora opravili več hišnih preiskav, ki so povezane z gospodarsko kriminaliteto. Preprečili naj bi goljufijo, katere tarče je bilo velenjsko podjetje Gorenje. Po nekaterih podatkih naj bi bilo Gorenje brez policijskega posredovanja oškodovano za okoli 10 milijonov evrov. Druge domače novice sledijo. Vlada je sprejela predlog novele zakona o preprečevanju dela in zaposlovanja na črno, s katero se določajo dolžnosti in obveznosti delodajalcev ob prepovedi zaposlovanja nezakonito prebivajočih državljanov tretjih držav. Novela zagotavlja tudi zaščito oziroma preprečevanje finančnega izkoriščanja oseb, ki delajo na črno. Sicer pa bodo za zaposlitev na črno zaposlenih oseb po predlogu odgovorni glavni izvajalec posla in vsi umestni podizvajalci. Vlada pa je za obravnavo v državnem zboru pripravila tudi predlog novele zakona o lastninskem preoblikovanju Loterije Slovenije. Vlada in sindikati javnega sektorja nadaljujejo usklajevanja v besedilu aneksah kolektivni pogodbi za javni sektor, s katerim bodo uresničili dogovor o ukrepih na področju plač in drugih prejemkov javnih uslužbencev v zakonu za uravnoteženje javnih financ. K usklajevanju in kasnejšemu podpisu aneksa je vabljenih vseh 33 reprezentativnih sindikatov javnega sektorja, pri čemer je dogovor, ki med drugim predvideva odpravo plačnih nesorazmerij in znižanje plač za 8%, doslej podpisalo 21 sindikatov. Slovenija bo na opazovalno misijo Združenih narodov v Siriji napotila enega pripadnika slovenske vojske. Predlog so soglasno potrdili člani parlamentarnih odborov za zunanjo politiko in obrambo, tudi vlada je že sprejela sklep o tem. Sodelovanje na opazovalni misiji v Siriji podpira tudi predsednik države Danilo Türk. A ker se je Slovenija prijavila precej pozno, se lahko zgodi, da njen kandidat sploh ne bo sprejet na misijo. Podžupan mestne občine Maribor Tomaž Kancler je bil sinoči gost Turnerjevega foruma. Predstavil se je kot zagovornik prostorskega razvoja mesta
in napovedal, da bo mestna uprava v prihodnosti še radikalnejša pri umiku prometa iz ožjega mestnega jedra. Nove podzemne garaže, obnova mestnih ulic in upadnic na desnem bregu Drave, lend brez avtomobilov, bodo del nove podobe Maribora. Mesto je že v zadnjih letih zmanjšalo izpuste v okolje za več kot 50%, vse javne stavbe v mestu imajo energetske izkaznice, načrtuje se gradnja novih kolesarskih poti. V Mariborskem univerzitetnem kliničnem centru so v začetku aprila uspešno opravili zunanjo certifikacijsko presojo ISO za vsa področja delovanja bolnišnice. Presojo je opravila mednarodna organizacija, kar je za bolnišnico velika pridobitev in hkrati potrditev za kakovostno delo. Na dvorcu Betnava so odprli drugi mednarodni trienale keramike Unikum 2012. Vse do septembra si bo tam mogoče ogledati dela 62 ustvarjalcev iz 25 držav. Spremljevalne prireditve trienala pa ta mesec potekajo tudi v drugih mestih po Sloveniji. Mednarodni trienale keramike Unikum 2012 ponuja pogled na sodobno umetniško keramiko tako na Japonskem, kjer je tradicija še posebej bogata, kot v ZDA in v evropskem prostoru. Dobitnik prve nagrade v tekmovalnem delu prihaja iz avstrijsko-nemškega okolja. Študiral je pravo, kar je v veliki meri spodbudilo idejo, da v likovno formo prenese temeljno listino človekovih pravic na način, ki združuje nasprotja. My work deals with the charter of fundamental rights of European nation, and I selected 11 official languages, and these languages I shot into moist clay tiles from behind with an air pistol. Keramiko običajno pojmujemo kot umetnostno obrt, kot uporabno umetnost. Namen trienala pa jo je utrditi kot samostojno umetniško zvrst, enakovredno drugim likovnim zvrstem. Keramika vključuje in povezuje vsa likovna področja, likovne načine izražanja. Tukaj je lahko barva, tukaj je lahko oblika, tukaj je lahko struktura, tukaj je lahko črta, tukaj je lahko fotografija, projekcije, novi mediji. Ob tekmovalnih delih so na dvorcu Betnava na ogled še dela študentov umetniških šol in akademij, ki prav tako iščejo polemične in neobremenjene odgovore na vprašanje, kaj je keramika danes in kje je njen kreativni potencial v sodobni družbi. Spremljevalne tematske razstave pa bodo v tem mesecu še v Ljubljani, Slovenj Gradcu, Murski Soboti, Slovenski Bistrici. V športu pa tokrat ženska odbojka. V osnovni šoli v Račah so gostili finalni turnir deklet v mali odbojki. Nanj so se uvrstile štiri ekipe, Formis Rogoza Miklavž, Kamniški Kalcit, Vitalis Ljubljane in Neptun Kanal. Po štirih prvenstvenih krogih in številnih turnirjih sta bila za konec na sporedu najprej polfinalna in nato še finalni v Račah. Udeležba je bila množična, saj je samo pri dekletih v tej sezoni sodelovalo prek 60 ekip. V mali odbojki se sicer merijo dekleta 6. in 7. razreda osnovne šole, ki sicer trenirajo veliko odbojko pri starejših deklicah. Meni je mala odbojka všeč, zato ker je večje griče od mini, ne, in je že napadalna igra. Je pa res, da polje je manjše, podaje so bolj na mrežo in take stvari je specifika. In če prije deklica iz velikega griča, takoj na to, brez treninga, ima probleme. Ne, tako da, oboje treba trenirati, ja saj mislim. Ne. Ponosne zmagovalke v mali odbojki so letos postale Kanalčanke, ki so v finalu ugnale Vital. V tekmi za tretje mesto je bil Formis Rogoza Miklavž boljši od Kamniškega Kalcita. Formis je sicer klub, ki pri delu z mladimi odbojkaricami prevladuje na tem območju. V prvenstvu male odbojke je imel dve ekipi, tretje mesto pa je bil odličen obliž na polfinalni poraz. Ja, mi smo se pač ful trudile, pa pri športu je tako, da mora nekdo zgubiti, pa je bilo polfinalu ful razočarane, ker smo prvo tekmo zgubile, zdaj pa smo pač ful zadovoljne z rezultatom. Ja, pač ene je bilo strah, ene pa pač tak ponavadi, tako smo bile vedno. Bo malo živčne, neče bo vreda. Ekipa Formisa je bila lani državni prvak v mini odbojki. Deklice 4. in 5. razreda lahko v nedeljo na finalnem turnirju v Miklavžu ponovijo uspeh.
Potem, ko se je včeraj začelo dolgo pričakovano sojenje nekdanjemu poveljniku bosanskih Srbov Ratku Mladiću, je nadaljevanje sojenja zdaj preloženo za nedoločen čas. Do besede je v Hagu prišlo le tožilstvo in sicer med svojim uvodnim nagovorom. Konec maja pa naj bi na sodišču začeli predstavljati dokaze. V sodni dvorani naj bi pričalo 148 ljudi. Sojenje je preloženo, ker je tožilstvo obrambi prepozno predložilo dokaze. Še nekaj drugih tujih novic. Pariz ne bo ratificiral Evropskega pakta o fiskalni disciplini, če dokument ne bo vključeval ukrepov za spodbujanje gospodarske rasti, je poudaril novi francoski finančni minister. Zato se je med volilno kampanjo zauzemal novi francoski predsednik François Hollande. V Grčiji je zaprisegla predhodna vlada pod vodstvom začasnega premijeja vrhovnega sodnika grškega upravnega sodišča. Sestavljajo ugledni profesori, diplomati, nekdani ministri in nekdani general, njihova edina naloga pa bo pripraviti državo na nove predčasne volitve 17. junija. Kitajskemu porečniku, ki je bil v središču diplomatskih trenj med Pekingom in Washingtonom, so kitajske oblasti zagotovile, da bo v 2 tednih prejel potni list, s katerim bo lahko zapustil državo. Ameriške oblasti so sporočile, da so vizumi za člena in družino za vstop državo že pripravljeni. 40-letni aktivist je oblasti razburil z razkrivanjem resnice o prisilnih splavih in sterilizacijah v okviru kitajske politike enega otroka. Zadnjih 7 let je preživel v zaporu in hišnem priporu. Na vesoljsko postajo pa uspešno prispela raketa Sojuz z ruskima kozmonavtoma in ameriškim astronavtom. Gre za prvo rusko vesoljsko misijo s posadko po skoraj 5 mesecih, saj so morali strelitev zaradi tehničnih težav preložiti in tako skrajšati misijo, ki bo zajela na desetine eksperimentov, prav tako pa prihod prvega zasebnega tovornega vesoljskega plovila. V Benediktu v Slovenskih Goricah od danes živi prva in edina stoletnica v občini. Zofija Bernjak, ki vsak dan prepešači najmanj 4 kilometre, pravi, da je prvih 100 dočakala čila in zdrava zaradi pridnih rok, zmernega življenja in moških, ki se jim nikoli ni pustila ujeti. Takšna je njena zgodba. Zofija Bernjak, najstarejša benedičanka, se je rodila v kmečki družini kot prva in edina hčerka med 6 otroki. Še danes zelo navihana gospa je ob težkem delu na kmetiji v mladosti najbolj uživala v šoli. Jaz pa si moje brate nagučala, ki je tisti 200, pa sem ja šla. Tak sem rada šla. Kot prvorojenki ji je, tako pravi, bila prirojena strogost do mlajših bratov. Ja, jaz sem bila bolj stroga duhovi, ki sem najstarejša. Ja, še mi zdaj včasih kjeri pravi. Ne, zdaj ne več. To je minilo. Se ženske da stare gradajo, te in mine, kaj slabega. Druga svetovna vojna je vzela 2 brata. Prvi je padel na ruski fronti in drugi v koncentracijskem taborišču Dachau. Sin slednjega je tako pristal v njenem skrbništvu in postal njen najljubši nečak. Poročila se ni nikoli. Ojoj, sem imela samo lepe pobore. Samo neš nikoli čata imela, ki se lahko ženilo. Zofika, kot jo kličejo domačini, je nekoč pela in igrala v vaški gledališki skupini. Danes še vedno skrbi sama zase, zaradi slabšega vida pa je morala opustiti svoje veliko veselje, šivanje. Zmerno življenje in zdrava domača hrana pa pravi, so jo ohranili čilo in zdravo. Vjutroma najprej je kafej spijen, te pa gratan. Kurajiš na te pa lahko vse delam. Zofijo boste lahko v Benediktu srečali vsak dan med odhodom k maši, a od nje odide med prvimi. Pravi, da tako najlažje dobi koga, ki jo z avtomobilom zapelje domov. In še vremenski obeti. Jutri bo pretežno jasno, občasno, ponekod zmerno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 4, najviše dnevne pa od 16 do 20 stopinj Celzija. Zjutraj je na izpostavljenih legah možna slana. V soboto bo po večini sončno, v nedeljo popoldne pa se bo od zahoda ponovno pooblačilo. Proti večeru bo na zahodu, jugu in v srednji Sloveniji pričelo deževati. Zapihal bo jugozahodni veter. Hvala za pozornost in prijeten preostanek večera vam želimo. Nasvidenje.